V TPV Automotive so že pred časom proučili možnost dela na daljavo, kar jim zdaj pride prav, pojasnjuje direktor Ivan Erenda. Določene delovne mesta oziroma dela se že upravljajo od doma. Seveda vsa niso na tak način, tako da je pač, bom rekel, prilagojeno, odvisno od delovnega mesta, vendar vedno več. In tam, kjer je ekonomsko upravičeno, vsekakor gre za podporne službe, dodaja. Tudi v Adrii Mobil se epidemiji prilagajajo s preventivnimi ukrepi na vseh področjih, med katere sodi opravljanje dela na daljavo, kjer to dopušča narava dela, sporočajo iz družbe. Vendar pa pri preprečevanju okužb, poudarja generalna direktorica Sonja Gole. Da ni samo dovolj skrbeti za pravilno obnašanje, delovanje v podjetju, ampak je treba te navade prenesti tudi v domače delovne okolje in to je tisto, kar pozivamo, ker na to bistveno težje vplivamo kot pa v samem podjetju. Delo v farmacevtski industriji pa je specifično, odgovarjajo iz službe za odnose z javnostmi novomeške Krke. Dela od doma ni možno preprosto uvesti zaradi prepletenosti delovnih procesov v podjetju, ki zahtevajo neposredno sodelovanje sodelavcev na vseh področjih, zato je potrebna njihova navzočnost. Dela od doma tako niso predvideli. V Metliški Kolpi proizvodnja poteka nemoteno, dela od doma pa ne prakticirajo. Trenutno imamo v podjetju Kolpa visok nivo naročil, tudi oskrba s surovinami oziroma naše dobavne verige niso trpele večjih težav, zato stremimo k zagotavljanju normalnega delovanja proizvodnje. Skušamo biti odgovorni ter realizirati naročila do naših poslovnih partnerjev, kupcev, hkrati pa celoten proces proizvodnje, ter dela povezanih služb organizirati tako, da so zaposleni na delovnem mestu varni. Že v začetku tega leta so sprejeli zaščitne ukrepe za varnost ljudi, ozaveščajo o samozaščitnem ravnanju, preprečujejo pa tudi zadrževanje več ljudi na enem mestu.